To je bil film Salesman, bratov Maisels. Prvič sem bil takrat v stiku z dokumentarno formo, ki je bila posneta na način, za katerega smo navajeni gledati igrane filme. Predvsem sem v tem videl ful veliko moč, da ti snemaš resničnost in jo potem po svoje oblikuješ s pravili igranega filma. Ne? To se mi je zdela taka nadčloveška moč, skoraj ničevski nadčlovek. Ne? Se pravi, da snemam tebe v tvojem življenju in potem iz tvojega življenja naredim svojo zgodbo. Za vse to je kriv Martin Srebotnjak, profesor na akademiji, ki nam je enkrat prinesel kratek esej Žana Ruša, kjer je razpredal o Direct Cinema gibanju. Direct Cinema je meni v redu, zato ker je v bistvu snemanje resničnosti brez režijskih intervencij. Se pravi, da kot režiser praviloma v fazi snemanja opazuješ in šele v fazi montaže oblikuješ.